Derbi kroga je tokrat potekal na koprski Bonifiki, domači so namreč gostili Mariborčane, dvoboj drugo in prvo vrčene ekipe v tem prvenstvu. Razlika pa je bila pred tem krogom velika, kar 8 točke zaostajal Koper in tokrat je želel zmago. Prva priložnost za Žibreta, ki je poskušal daleč, vendar zgrešil vrata Handanovića. Potem priložnost za Mariborčane, prva prava kombinacija tekme in izjemno lepa akcija Tavares, Ibrahimi, Cvijanović, na drugi vratnici pa je bil natančen Severnoprimorec iz Gorice in poskrbel za prednost Maribora na Bonifiki 0-1. Podaleč je poskušal še Mertl na pravem mestu Hasić, ki je v tej sezoni odigral prav vse minute v koprskem dresu, takole pa je potem obranil strel Tavareša in kapetan Maribora je na to še zgrešil veliko priložnost. In potem izenačenje za Kanarčke, žoga Popoviča, Vidovič je zgrešil žogo in Čarikovski je poskrbel za izid 1-1 in še dve akcije prvega polčasa, takole izjemno lepa akcija še enkrat Maribora, Ibrahim je bil še enkrat podajalec, na pravem mestu pa je bil Aleš Mejačin, zabil žogo mrežo Hasića, ki bi tule moral bolje odreagirati. Mariborčani so na odmor počli s prednostjo, vendar ne. Samo enega gola, še ena velika napaka koprske obrambe in to je kaznoval Tavares po podaji Mertlja in poskrbel za prednost Maribora 1-3. V drugem polčasu je Koper poskušal z napadi, nekoliko se je odprl. Tole je že prodor Pergarja. Res, da so se odprli in napadali, vendar Maribor je bil zelo nevaren. Imeli so nekaj več prostora in to tudi s pridom izkoriščali. Tule fantastičen strel Mejača, ki je stresel prečko, ki je tokrat rešila Ermina Hasića. Potem pa še velika priložnost za Ibrahimija, ki je bil sam pred vrati po podaji Berića, a na koncu je žoga končala samo v kotu. Koprčani pa so vendarle znižali tale rezultat, lepa podaja Bubala, Žibert pa je poskrbel za znižanje prednosti 2-3, do konca tekme bilo še več kot 20 minut, Tavares je poskušal kot naslednji, nastreljal samo domačega vratarja, še enkrat zelo nevarni Mariborčani, velika priložnost tokrat za Cvijanovića, ki ni uspel premagati Hasića še drugič, potem pa zadetek Maribora, ki je bil brško neupravičeno razveljavljen. Tule je poskušal Trajkovski, premagal Hasića, res, da je tule bil Berić v prepovedanem položaju, vendar težko je reči, ali je v tem primeru oviral vratarja Hasića, ki je žogo vendarle izpustil v mrežo. In potem še velika koprska priložnost, prečka v zadnji minuti Brečeviča, ostalo pa je pri 5 golih in zmagi Štajercev na Primorskem, Koper Maribor 2-3.